Pozdravljeni vsi skupaj, moje ime je Mitja in v maju 2022 sem šel na 17-dnevno potovanje po Združenem kraljestvu. Upam, da vam bom odgovoril na vprašanje, kateri dogodek je spremenil celotno britansko otočje in ima vpliv še danes, po 500 letih, ter razkril zanimive povezave ozvezdja Orion s tem območjem. Iz letališča Zagreb sem odpotoval v Anglijo, kjer sem preživel 3 dni, nato sem obiskal Severno Irsko, kjer sem tam preživel 2 dni in preostali del potovanja sem obiskal Škotsko. S sabo sem imel eno malo prtljago za na letalo, kjer sem imel 9 majic, 2 hlače, nekaj spodnjih hlač, nogavice, še en par čevljev. Poleg tega sem imel en nahrbtnik, kjer sem imel računalnik, več razdeljivcev ter 2 powerbanka. Največja težava ponavadi je, ko prideš v določeno mesto, kam pustiti kovček, saj check-in za prenočišče je ponavadi v poznih popoldanskih urah. Združeno kraljestvo ima to kar dobro urejeno. Obstajajo aplikacije oziroma podjetja, ki za vas hranijo vašo prtljago za nekaj ur. Ko vi preprosto se sprehajate brez prtljage po mestu. In začnimo kar s prvim dnevom. Odpotoval sem iz letališča Zagreb na letališče London Stansted. Od tam sem šel z vlakom do centra Londona. V Londonu sem si ogledal Tower of London in Hampton Court Palace. Nato sem se vrnil nazaj v sam center Londona in šel proti destinaciji, kjer sem prvikrat prespal. Kot že rečeno, sem odpotoval iz letališča Zagreb. Odšel sem namreč z letalskim prevoznikom Ryanair. Kako pravite Ryanair? Če vidimo na sliki letalo Lauda. Namreč Ryanair je lastnik letalske družbe Lauda in pokriva ta del Evrope. Potovati v korona času je izziv, vendar jaz sem imel tako srečo, da so bolj kot ne so bili ukinjeni ukrepi. Tako niso veljali ne v Zagrebu, ne v samem Združenem kraljestvu. Edino enkrat sem moral imeti obvezno masko na sebi in še to v prvem dnevu na letalu. Namreč čez 3 dni so ukinili obvezno nošenje mask na samih letalih. In tako smo lepo poleteli nad oblaki in prispeli na letališče London Stansted. In Anglija je postala združena država v 10. stoletju. Kar 84% prebivalstva živi v Angliji glede na celotno Združeno kraljestvo. Sama površina te dežele je okrog 130 000 kvadratnih kilometrov, prebivalcev je okoli 56 milijonov. Glavno mesto Anglije je London. Mesto so ustanovili Rimljani leta 50 pred našim štetjem pod imenom Londinium na severnem bregu Temze. Verjetno je v 2. stoletju našega štetja postal prestolnica rimske province Britanije.
Po padcu rimskega cesarstva je mesto propadlo. V 7. stoletju so Anglosasi na tem področju ustanovili mesto Lundevik, ki je postalo njihovo središče. V 9. stoletju so ga zavzeli danski vikingi, ki so ga po porazu prepustili Alfredu Velikemu. V 10. stoletju so ga napadli Normani, proti katerim si je London zagotovil mir s pomočjo plačila. Postopoma se je začel razvijati v prvo mesto Anglije. Leta 1066 je po porazu Angležev prišel pod oblast Viljama Osvajalca, ki je v njem zgradil trdnjavo Tower. Današnja površina Londona je okrog 1500 kvadratnih kilometrov, prebivalcev je čez 8,5 milijona. Če se vrnemo na moje potovanje, iz letališča London Stansted sem z vlakom pripotoval na železniško postajo Liverpool Street Station v Londonu. Prva stvar, ki sem jo naredil, sem poiskal podjetje, ki se ukvarja z rezervacijo kovčkov. Ko sem našel podjetje, sem pustil kovček in peš šel proti prvi destinaciji, Tower of Londonu. To je utrdba na 4,9 hektarja, ki stoji ob reki Temzi v samem centru Londona. Pod tem imenom se pogosto misli na osrednji del, imenovan Bela trdnjava oziroma White Tower. Drugače pa je Tower of London kompleks, sestavljen iz več delov. Zgraditi ga je dal angleški kralj William Osvajalec. Osrednji del je iz leta 1078. Tukaj je moj prvi pogled Towerja pred samim vhodom v ta kompleks. Kakor vidite na sliki, je bilo zelo veliko ljudi, obiskovalcev grada. In to je kar mal čudni občutek, tako dolgo po korona času, da si s toliko velikimi ljudi na enem mestu brez mask. Vendar je dober občutek, ker se vidi, da gre življenje nazaj na normalne tirnice. Znotraj poslopja nas pričaka ena prečudovita tabla, kjer prikazuje celotno poslopje Towerja, tako da na enki je Entrance to the White Tower, Privy Garden, Queen's Apartment, Great Hall, Covered Walkway between King's and Queen's Apartment, King's Apartments, Kitchen Building in Coit Harbour Gate. Znotraj Towerja sem si vzel tudi audiobook, tako da sem si lahko poslušal zgodbe v določenih delih Towerja. V sredini tega poslopja se nahaja White Tower oziroma po slovensko Bela trdnjava. William I. angleški, znan tudi kot William Osvajalec, vojvoda Normandije, je leta 1066 zavzel Anglijo in dal zgraditi številne gradove, da bi med sovražniki Anglosasi zasejal strah. Najmogočnejšo utrdbo je postavil v Londonu. Sprva je bila ta lesena, znotraj starega rimskega obzidja. Kasneje jo je nadomestila velikanska kamnita zgradba, visoka 27 metrov. Imenovali so jo Great Tower, danes je pa poznana pod imenom White Tower ali Bela trdnjava. Naslednji kralji so skozi stoletje to utrdbo spremenili v eno najbolj neosvojljivih trdnjav v Evropi. V samem poslopju imamo spalnico kralja, tako da vidite, je zadeva kar razkošna, polno angleških grbov in simbolov. Nato imamo prestol, ki so ga uporabljali kralji. Ena od zanimivih stvari v samem Towerju je tudi Langhorne Tower, kjer sem si pogledal orožje iz 13. stoletja. Na sliki vidimo lok in samo čelado, ki so jo imeli takrat.
V tem poslopju so shranjene tudi vse zlatnine kraljeve družine oziroma vseh kronan, ki so se zgodili čez celotno angleško zgodovino. Tako da vsak kralj v Angliji je moral si izreči zaprisego. V izložbi kraljevih draguljev je bilo fotografiranje prepovedano, tako da na žalost ne morem prikazati nobenih slik. Lahko samo rečem, da je bila izložba zelo zanimiva in ogromno zlata. Od kron, žezelj in drugih stvari, ki se uporablja pri kronanju angleških monarhov. Kar me je še tudi pritegnilo, da tako rečem, znotraj poslopja, da imajo veliko teh karikatur živali, od opic do levov. Te živali kar realistično izgledajo. Trdnjava je svojega prvega zapornika sprejela leta 1100. Med uglednimi priporniki so bili poraženi škotski in francoski kralji, plemiči in cerkveni dostojanstveniki. V Trnavi je bilo zaprtih na tisoče posameznikov, vendar pa je bilo znotraj obzidja obglavljenih samo 5 žensk in 2 moška, ki so bili obvarovani javne usmrtitve. Ostale usmrtitve, ponavadi z obglavljanjem, so potekale na bližnjem griču, Tower Hill. Usmrtitve so spremljale velike množice. Odsekano glavo so nato nasadili na kol in jo kot svarilo drugim razkazovali na mostu London Bridge, znan tudi kot Tower Bridge. Truplo so odnesli v Trnjavo, kjer so ga pod kapelo pokopali. Zadnje obglavljanje na Tower Hillu je potekalo leta 1747, zadnja žrtev pa je znotraj obzidja umrla avgusta 1941. Zato se Trnjava imenuje tudi krvava Trnjava, Bloody Tower. Največ ujetnikov in mučenj je bilo pod dinastijo Tudorjev od 15. stoletja z začetkom vladavine Henrija VII. To je nadaljeval tudi njegov sin Henry VIII, ker je usmrtil 2 svoji ženi, Anne Boleyn in Catherine Howard. Mučenje ujetnikov so nadaljevali prav tako vsi njegovi otroci od kralja Edvarda VI, kraljice Mary I in kraljice Elizabete I. Zgodbo Henrija VIII si bomo ogledali v nadaljevanju. Namreč zaradi njegovega dejanja se je spremenil cel britanski otok v naslednjih 500 letih. V samem Towerju je spomenik, kjer so napisani vsi umrli, ki so umrli znotraj Towerja. Zgodovina utrdbe je krvava in kruta. V ječi je bilo veliko ljudi mučenih, obtoženih brez dokazov, kasneje pa ubitih nasilne smrti. Prav zato Tower of London velja za grad v Angliji z največ duhovi. Verjetno najbolj znana prikazanje je Anne Boleyn, katero naj bi videlo tudi več obiskovalcev utrdbe. Bila je namreč žena angleškega Henrija VIII, ki jo je dal usmrtiti. Jaz na srečo jo nisem našel. Obstajata pa še 2 zelo znana primera, tako imenovana anonimna duhova, katerima preprosto pravijo Grey Lady, siva gospa, in White Lady, bela gospa. Tudi ta 2 naj bi bila brezglava. Nasploh pa naj bi bili ponavadi duhovi videni brez glave, saj je bila večina ujetnikov obglavljenih. Veliko obiskovalcev prav tako trdi, da so ob pogledu grajske ječe slišane obupane krike, rožljanje verig in jok nekdanjih zapornikov. Tukaj vidimo hišo Queen's House, ki jo je Henry VIII zgradil leta 1530 za kraljico Anne Boleyn.
še danes stoji pred hišo stražar. Tako da nadaljujejo še vedno tradicijo tega. Anina hči, kraljica Elizabeta I, je verjetno v kasnejših letih večerjala v tej kraljičini hiši. Tukaj vidimo dvorišče znotraj stolpa, polno ljudi, čisto tako srednjeveško vzdušje, da tako rečem. Da bi razumeli zgodbo Henryja VIII in Anne Boleyn, je treba iti na začetek. Henry VIII se je rodil 28. junija 1491 v palači Placentia. Bil je tretji otrok in drugi sin kralja Henryja VII in Elizabete of York. Bil je zelo navezan na svojo mati, saj je celotno otroštvo preživel pri materi. Naučil se je govoriti tekoče latinsko, francosko in naučil se je nekaj italijanščine. Bil je prvi izmed Tudorjev, ki je imel najboljšo izobrazbo. Ampak zanj se je vse spremenilo pri 10 letih, ko je umrl njegov najstarejši brat pri 15. Brat je umrl le 20 tednov po svoji poroki z Catherine of Aragon. Bila je namreč hčerka španskega kralja Ferdinanda II. Of Aragon. Pri 17 je Henry umrl oče. To je bilo 21. aprila 1509. Bodite pozorni na datume. Henryjevega očeta so pokopali 10. maja, 23. junija pa se je Henry poročil z ženo svojega brata Catherine of Aragon. Navkljub nekaterim zadržkom nekaterih, na primer papeža. Nekateri zgodovinarji menijo, da je imel zaradi tega Henry mnogokrat slabo vest v pozdejših letih. Henry je oboževal šport, od tenisa, rokoborde, lokostrelstva, ampak rad je tudi pisal pesmi in skladbe za njih. Ljudstvo ga je imelo rado, bil je postaven z mišicami. Najraje imel jousting, to je tekmovanje na konju s kopji. Na sliki vidimo njegov oklep in oklep njegovega konja. Na drugi fotografiji pa vidimo tudi njegov Henryjev oklep in glede na ta oklep bi lahko rekli, da je mislil, da ima zelo veliko moško premoženje. Vendar 27 let potem, ko je postal kralj, to je bilo leto 1536, je padel na joustingu s konja. Konj je namreč padel na njega, Henry naj bi bil 2 ure nezavesten in nikoli več ni mogel hoditi normalno. Ta dogodek in še nekaj dogodkov v letu 1536 je verjetno pripeljalo do tega, da je Henry VIII postal tiran. Tukaj je še nekaj oklepov, tako da Angleži zelo veliko dajo oklepe. V izložbi so tudi oklepi drugih oseb. Najbolj mi je bil zanimiv oklep na desni, kjer so že malim otrokom pripravljali oklepe. Ta skulptura mi je bila zelo zanimiva. Prikazana je kot zmaj, v samem želodcu zmaja se skrivajo dragulji. Zanimiv koncept. Poleg tega je bilo prikazano tudi orožje Anglije, od pušk do topovov. V samem tavorju obstaja tudi kraljeva kapela Sveti Peter v Verigah. To je nekdanja župinska cerkev londonskega tavorja. Grajena je bila leta 1520, zgradil jo je Henry VIII in je namreč kraljeva posebnost, ker je bila pod jurisdikcijo samega monarha. Kapela je verjetno najbolj znana kot grobišče nekaterih najbolj znanih zapornikov, usmrčenih v tavorju. To je vključno s kraljico Anne Boleyn, kraljico Catherine Howard in 9-dnevno kraljico Lady Jane Grey in njenega moža Lorda Guilforda Dudleya ter Sira Thomasa Mora. V tavorju je polno
predmetov, od starodavnih knjig do ostalih predmetov. Po končanem ogledu Towerja pridemo na sprehajalno pot ob reki Temzi. Ko na tej sprehajalni poti pogledamo na reko Temzo, vidimo Tower Bridge. To je ta zloglasni most, kjer so obešali glave obglavljenih ljudi. In tako sem končal ogled Tower of Londona. Naslednja destinacija mi je bila Hampton Court Palace. Do tam sem pa moral priti z javnim prevozom. V Londonu je namreč javni prevoz sila enostaven. Plačuješ lahko z kreditno oziroma debetno kartico oziroma plačuješ preko telefona z Google Payem oziroma Apple Payem. Kako sistem deluje? Ko greš na vlak oziroma na bus, se pofočkaš z kartico oziroma s telefonom, ko greš dol, se pa še enkrat pofočkaš. Sistem zmeri, da si šel od točke A do točke B oziroma če si prestopil kakšno cono, kolikor v enem dnevu si šel na javni prevoz. In tako vsak dan ob 3 zjutraj sistem preračuna, koliko si za prejšnji dan zapravil prenos in tako odtrga iz tvoje kreditne oziroma debetne kartice. Nad sistemom javnega prevoza sem bil zelo navdušen, pa tudi zgovorno govori podatek, da mnoga mesta po svetu so prisvojila tak način javnega prevoza. Evo, Hampton Court Palace. Palačo je začel graditi kardinal Thomas Wolsey leta 1514. Wolsey in Henry VIII sta bila velika prijatelja. To govori tudi podatek, da je Henry Wolseyju dal tudi v upravljanje celotno državo. Vendar je leta 1529 zaradi nesoglasij z Henryjem palačo podaril Henryju VIII. V naslednjem stoletju je palačo popolnoma prenovil kralj William III. Palača je čisto na obrobju samega Londona, zato sem moral iti z vlakom ter z busom, da sem prišel do tja. Na tej sliki sem pešačil mimo obzidja te palače. Prav tako kot Tower of London se ta palača nahaja ob reki Temzi. Opaziti je, da je palača bolj v naravnem okolju. Vstop v Hampton Court Palace nam pokaže sliko, da zgradba oziroma poslopje ni majhno. Lahko bi rekli, da je celotno mesto. Od vhoda se po veliki cesti sprehodimo do samega vstopa v to palačo. Pri vstopu v samo palačo nas pričakata Tudorjeva vrata ter astronomska ura, izdelana za Henryja VIII leta 1540. In vstopimo v palačo. Po vstopu v samo palačo sem zagledal vodnjak, ki ni v upravljanju, in tudi zanimive lesene skulpture so ob tem vodnjaku. Nato sem si ogledal dvor Henryja VIII. Ta vrata nas popeljejo v njegov dvorec. Henryjeva poroka z Catherine leta 1509 je marsikje bila opisana kot nenavadno dobra. Vendar naj bi Henry že po enem letu imel ljubice. Catherine je bila 7-krat noseča, v 5 primerih je splavila, v enem primeru je sin živel mesec in pol. Ostal je le 6. otrok, Mary, ki je na koncu postala Queen Mary I. of England. Henry je bil nesrečen, ker je na vsak način hotel dobiti moškega potomca. Zato je imel ljubice. Ena od teh je bila tudi Mary Boleyn leta 1525. Z njo naj bi imela 2 otroka, vendar to ni bilo nikoli dokazano. Henry se je zagledal v Maryino sestro Anne,
vendar ni hotela postati njegova ljubica, kot je bila njena sestra. Hotela je več, da da potomca za prestol. Anne je v prejšnji službi služila kraljici v Franciji in to celih 7 let. Saj veste, kaj pravijo za nedosegljiv sadež. Hočeš ga imeti? Za Anne je bil Henry pripravljen narediti čisto vse. Ker papež ni hotel razveljaviti poroke z Catherine, se je skregal s papežem, ustanovil protestantsko anglikansko cerkev, katere vladar je bil on sam. Vse premoženje cerkve je prenesel na sebe, kot vladarja anglikanske cerkve. Razveljavil je svojo poroko z Catherine in se leta 1533 poročil z Anne Boleyn. In prav za Anne je dal zgraditi to dvorano. In mislim, da je najlepša dvorana v sami palači. Vendar vsaka dobra stvar enkrat pride h koncu. Prvi otrok, ki ga je rodila, je bila hčerka Elizabeth, druge 3 otroke naj bi vse splavila. Zgodovinarji pravijo, da je zaradi Anne Henry postal tirant, ker je imela močno osebnost in ga je prepričala v čisto vse. In pridemo do Henryjevega prekletega leta. Leta 1536 je umrla Henryjeva prva žena. Naslednji dan sta Henry in Anne nosila rumeno, simbol veselja in praznovanja v Angliji. Kasneje istega meseca je kralj padel na turnirju in je bil nezavesten za več kot 2 uri, za kar je zaskrbljujoč dogodek, za katerega je Anne verjela, da je 5 dni pozneje povzročil splav. Drug možen vzrok za spontani splav je bil incident, v katerem je Anne ob vstopu v sobo videla Jane Seymour, ki je sedela v Henryjevem naročju in se razbesnela. Ne glede na vzrok, na dan, ko je bil Catherine of Aragon pokopana v Peterburg Abbey, je Anne splavila otroka, ki ga je po besedah cesarskega veleposlanika nosila približno 3 mesece in pol. Nasprotniki Anne Boleyn so jo obtožili, da prešuštvuje z ljubimci in celo z svojim bratom. 19. maja 1536 so jo usmrtili v Tower v Londonu za zaprtimi vrati. Po mojem so te in isti nasprotniki tudi pripeljali Jane Seymour k Henryju VIII. Nato je Jane Seymour postala 3. žena Henryja VIII. Rodila mu je tudi sina Edwarda VI., ki je po smrti Henryja postal tudi kralj. Henry se je začel zanimati za Jane 3 mesece pred smrtitvijo Anne. Pokopana je v St. George Chapel v gradu Windsor. Umrla je 24. oktobra 1537 in Henryja je to zelo prizadelo. Po smrti Jane se je poročil še z 3 ženami. Anne of Cleves, razveljavitev poroke. Catherine Howard, usmrčena, ker je imela razmerje z ljubimcem. Catherine Parr, pomagala, da se je pobotal s hčerkama Mary in Elizabeto. Ter z njeno pomočjo je Harry spremenil zakon o nasledstvu, ki je kasneje omogočilo, da se je po smrti Edwarda VI., da sta obe postali kraljici. Tako da ustanovitev anglikanske cerkve ter poroka z Anne Boleyn ima še danes velike posledice po celem britanskem otočju. Namreč Edward VI. Je kraljeval 6 let in bil protestant. Kraljica Mary I. je bila katoliške vere in protestanti so jo klicali Bloody Mary. Elizabeta I. pa je bila spet protestantsko usmerjena in obglavljala ljudi katoliške vere. Na sliki je prikazan Henry, njegov sin Edward VI. In Jane, ki je rodila Edwarda. Slika je namreč nastala po Janeovi smrti, torej je bila upodobljena naknadno. Tako naj bi izgledal vrt Tudorjev v tistih časih. Drugi del palače je zgradil William III.
v naslednjem stoletju. Ta del vidimo tudi na sliki. Kdo je William III? William III je bil znan kot William of Orange oziroma William Oranžni. Rodil se je na Nizozemskem. Bil je kralj Anglije, Irske in Škotske od leta 1689 do njegove smrti leta 1702. Kot škotski kralj je znan kot William II. Na Irskem in Škotskem je včasih neuradno znan kot kralj Billy. Njegovo zmago v bitki pri Boynu leta 1690 unionisti počastijo njegovo čast tako, da se prikazujejo v oranžni barvi. V Veliki Britaniji je vladal skupaj s svojo ženo in sestrično kraljico Mary II. Zgodovinarji vladavino v tem obdobju omenjajo kot William in Mary. Bil je zaprisežen protestant, ki je prisostvoval v več vojnah proti močnemu katoliškemu francoskemu vladarju Ludviku XIV. Mnogi protestanti so Williama oznanjali kot zagovornika svoje vere. Leta 1685 je njegov katoliški stric in tas James postal kralj Anglije, Škotske in Irske. Jamesova vladavina je bila nepriljubljena pri protestantski večini v Veliki Britaniji, ki se je bala oživitve katolicizma. O podpori skupine vplivnih britanskih političnih in verskih voditeljev je William napadel Anglijo v tako imenovani Glorious Revolution. Leta 1688 je pristal v jugozahodnem angleškem pristanišču Brixham. James je bil kmalu zatem odstavljen. Posebno je treba omeniti, da je imel William III. Tudi tudorsko kri. Ne od Henrija VIII., ampak od njegovega očeta Henrija VII. Namreč James VI. in I. ter njegova mama Mary Queen of Scots so bile v sorodu z Henrijem VII. Tako da lahko rečemo, da je drug del palače spet zgradil eden od Tudorjevih. In si poglejmo podobo palače. Kot vidimo, je oboževal prikaz angelov. Razstava orožja. Slika, kako je izgledala dvorana v tistem času. William III. Na konju, njegov prestol in njegova spalnica. Najbolj pomembna stvar vsakega kralja je pa seveda WC. Tako da, če si kralj, imaš lepo z blagom obloženo WC školjko. To je pisarna Williama III. Vsaka palača, kot kaže, mora imeti tudi kuhinjo čokolade. Tukaj je kuhinja, ki se je delala čokolada. Tukaj je pa splošna kuhinja. Tukaj je prikazan, kako naj bi izgledala miza za večerjo. To je pa še kuhinja iz obdobja Henrija VIII. Kuhinje Henrija v palači Hampton Court so bile največje v Tudorjevi Angliji. Kar 200 osebja je delala za pripravo več kot 800 obrokov na dan za lačno gospodinjstvo Henrija VIII. Hranjenje je bilo zapleten posel. Vse opravljen brez sodobnih udobij, saj je v peklenskih pečeh vsako leto zgorela 1,3 milijona polen. Namreč, če se je kralj zbudil ob 3 zjutraj in bil lačen, je moralo biti za 5 minut hrana pri njemu. Tako da so imeli 24 ur pripravljeno hrano. Tukaj so uličice za služabnike. Tukaj je vstop v samo Henrijevo kuhinjo. To je pogled iz vrta na palačo. Del, ki ga je naredil William III. Ta vrt, ki ga vidite, se je naredil v obdobju Williama III. Kot vidite, ni da ni. Polno vrtov.
Ta del vrta je pa verjetno še iz obdobja Henrija VIII. Kar mi je bilo najbolj zanimivo v tem vrtu, je pa tole, kako so iz debla drevesa naredili te dve skulpturi. To pa res, to tega pa nisem moral verjeti, kako jim je lahko to ratalo. Po ogledu Hampton Court Palacea pa sem z vlakom in podzemno šel do centra Londona, kjer sem pobral svojo prtljago. Na sliki je podzemna železnica Underground, polno ljudi. V samih konicah je vlak nabito poln, polno jih stoji, tako da takrat sem rekel, če takrat ne dobim covida, pa tudi ne vem, kdaj ga bom. Da tako rečem, smo se v Sloveniji skrivali pred ljudmi, tukaj pa nabito polno, brez mask. Človek več ni navajen. Po drugi strani je pa fino pogledati, da se je svet ponovno prišel v normalno stanje. Prespal sem čisto na zahodu Londona, tako da sem moral iti z vlakom. Prespal sem v indijski četrti Southall. To je bila izkušnja. Danes mi je žal, da nisem naredil več slik. Namreč, ko sem prišel z vlaka, sem videl Indijo. Tržnice, indijska oblačila. Sem si rekel, kam sem prišel? Moram priznati, mi je bilo kar malo strah. V resnici ni bilo tako hudo, ampak prvi feeling je bil pa res tak. Tako da, če želite, kako izgleda Indija, ne rabite iti v Indijo, greste lahko samo v London. Evo, prespal sem v dokaj ugodni sobi, 60 € na noč. To je zelo, zelo poceni za London. In tako se mi je končal prvi dan. V naslednjem delu si bom pogledal Stonehenge, Windsor in center Londona. Se vidimo!